Dobar dan in lepo zdrav energijske napovedi dneva. Z vami sem Andreja, sobota, 2. julije. Zmedena sobota se obeta z luno v levu, ko boste morali izbirati, katero podporo zvezd želite oziroma se bo pokazalo, katero zmorete sprejeti. Vplivi bodo namreč tako različni, nekateri dinamični, da bo kar pestro. Lahko se boste predali popolni zmedenosti, čustvenemu padcu, tudi razočaranju ali celo zatekanju k laži. Lahko se boste odločali za močnejše dinamične vplive, da boste svojo voljo premaknili stvari ali ljudi iz situacij, ki so vas že dlje časa motile, a ne bo šlo brez trenj ter manjših in večjih prepirov. Tretja varianta, lahko pa se aktivno lotite načrtovanja ter vse pregledate čisto hladno, razumsko ter se optimalno reorganizirajte za celoten mesec. Najmočnejši vpliv boste čutili ovni, dvojčki, device, škorpijoni, vodnarji in ribe in danes očitno ne bo časa za vrtnarjenje. Pa srečno!